Schodzić. A co piżama? Rys. No. Až jsme měli piano, no, že dá si tu kukeru. Obličenu pozdili alkohol. Ne, prosím, je mačka, kde je z toho, ale... To je za pižamo. Jsem se došla, da mu danes vlagala. Moram si delikat lasi. Danes gremo v Ljubljano po avto sedež za Amalijo, ko mi čakam. V Lupinci se ful dere. Ful ljudi sem videla že na Facebooku in na Instagramu, da ko so kupili avto sedež, ne Lupinco, avto sedež, da je bilo 100-krat boljš. Tako da hoping and praying, ker mi do Ljubljane pridemo z z muko. Tako da upam, da bo tukaj pripomoglo. Hopefully. Ja. To je to, kar danes počnemo. Trenutno Amalija spi, Ragnar je v vrtcu. Almir je šel v shopping. Šel je po Skiru. Za svojo novo službo, ker ima v centru v Ljubljani. In pač ne mora z avtom do tja, oziroma bi rabil res ful časa. Bi vrgu stran. Pa še pač parking, ne vem, kje bi dovol. Tako da, če gre kupat Skiro. Jaz že vidim bolniško čez en mesec, ampak bomo videli. Dva sva zuni. Almir je šel pa... Almir je šel pa na tortico. Mi smo vsi bili na tortici. On je ostal za Malijo še malo na toplem. Mi dva sva šla pa nazaj v park. Kaj ti živje? Ti živje! Ure pol osmih, Ragnarja smo odposlali v vrtec. Zdaj moramo zrihtati sebe. To je moja pižama, vedno frog z majčke all the time. Pa nju zrihtati. Pa je dal na zajtrk. Pa še ne vem, kaj bomo danes počeli, ampak vem, da moram iti v knjižnico. To vem. Da moram iti v knjižnico vrniti knjige, da ne plačujem zamudnine za brez veze, kaj bi vi vedeli, kolikrat sem že v lajfu zamudnine plačala, to bi svojo knjižnico bila imela. Ampak ja. A ja, pa še to me čaka. Še to. Zdaj le, sem gli kazala Almirju, prvi del tega vloga, ki ste ga gli kar redala. Ona je pa ful sitna, pa ne vem zakaj, kaj ti ni všeč do nas? Ne vem, pač dala sem ji za jest, spravila sem jo. Zdaj bova šla spati, skoda mogoče to, ampak ne vem. Pa tale pudar mi ful ni všeč. Mislim, come on, ful mi gubic naredi, kaj jaz pač ni. Story of my life, zdaj kaj treba iti spati, smo pa dobre volje, a ne? Zdaj smo pa dobre volje. Lumpa.
Tale gospodič je prišel iz vrtca in je zakuhal. 39, pa pol je imel vročine. Tudi, da se kaj prišel skozi vrata, sem videla, da ima vročino, ki je imel čist rdičeličko, pa tako tak je bil. Tako da ne vem, kaj mu je. Zdaj sem mu dala jabolk, da stestiram, če ga mogoče bez zobu boli, ker govori, da je nekaj au, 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 vsakeč, ko ga vprašam, je nekaj drugega. Enkrat je dvakrat, trikrat je pa pokazal na zobka, oziroma na zobe, na splošno. Tako da, mogoče mu ali nos opraste, ali mu pa tako še notri gnije, čeprav domov, ker smo zelo tako pozorni pri čiščenju, tako da ne vem. Ragnar, poglej, mami, kje te buba? Tam notri te buba. Ja. Mi boš pol pokazal, da bo mami pogledala, če ti raste zubek. Ja. Ok, kar pojej najprej. Kdo je to? Aš. Ti, pa kdo še? Tam bo. Tigrček je, ja. Res je. A se slabo počutiš? Sam. Pač ne vem, jaz meri, ko sem imela za bobol, nisem mogla jabolka jesti, pač me preveč boli. Tudi mogoče mu raste. Ne vem. Najboljši del starševstva je biti diagnosticer. Namesto zdravnikov, ker on itak trenutno je vse korona. Vse korona. Zadnjem sem rekla, zadnjem, če sem klicala za Malijo, ker sem mi dala kiwi in je dobila ful pikice. Pač jaz ne vem, ali je to bilo od kivija, ali bilo če se drugega, ne. Medicinska sestra mi je rekla, da zdaj norice nasajajo, pa me je to tako malo strašil. Pa, ko sem se pa z zdravnico pogovarjala, mi je pa rekla, najprej mi je pač rekla, da lahko, da je od kivija, da je kakšnega drugega virusa, da ona bi pa najprej itak izločila korono, ker lahko, da je tudi od korone. Nisem je pa lala testirati. Sem pol ugotovila sama, da je od kivija. Kaj pozdrava je, bom dala še enkrat kivi. Manjšo količino sicer. Še bi jabočka? No, v lajfu ne mora biti to zop. A lahko malo počakaš? Ja. Ok, hvala. Kaj sem malo reči? Ja, da zdaj bom probala dati spet kivi, pa da vidim, če bo spet imela pikice. Mami, a si kivi? Kivi bi jedu? Ja. Bom ti prinesla. Lahko tudi kivi. Kaj sem reč? Spet sem zavrla. A ja, rekla mi je, da če bom še enkrat daj opazila, da ima po kivi pikice, da me bojo oporjavili na, mislim, jo bojo oporjavili na argenologu, da to potrdimo, da ima pol za vrtec posebno prehrano. Upam, da me kaj slište, ker tam je Rajat, pa tukaj je Rajat. Ragnar, poslušaj me. A boš kivi ali jabučka? Kivi. Kivi bi? Ja. Ok, prinesem. Izvoli. Ej, Ragnar, kako rečeš? Haja. Ja, to ja. Zdaj, če včasih samo sebe reč hvala. Načeloma, moram ga pa še zmeri upozoriti. Kako se reče? Kaj rečeš, kad ti nekdo nekaj prinese? Kaj narediš, kad ti nekdo pomaga? Kaj rečeš, kad ti nekdo pomaga? Aja. Kaj pa, kad bi nekaj rad, kako rečeš? Aja. Ne, prosim. Še mi. Ja. Ura je pol osmih. Oh, kašen dan. Malje sem še malo sprehaja. Popustili. On je pa čist zmatran, čist je zaspal. Rekl je v pol sedmi, da bi šel gor spat. Sva prišla gor, sva se problikla in je šel spat. Nekje prinesel spet iz vrta. Bugerivaš. Zdaj nam je v 39. Cela sedem vročine. To sem mu spet dala kar pol. Glih, ker so 4 ure minile. Imam tudi tam naštiman voltaren. Za vsak slučaj, če bo po noč prehodil. Jaz moram pa se stuširati. Pa nekaj moram narediti na kompu. Pa grem pa spat. In upam, da Almir danes kaj prej konča. Če ne, pa pride ob 2. Upam, Bog prosim, naj to ne preide na vse ostale družinske člane. Predvidevam, da to sem že navajena, da bo na to malo šlo. Pač bomo še tistih 5-10 dni ne spali, nima veze. Upam, da ne bo šlo name, ker pol
To je najtežje. Pa pač ne, da sem tako selfiš, ah, no, otroke gre lahko name, pa ne. Ampak, če sem jaz bolna, ful težko skrbim za njivo. Zdaj mu je padla na 38,2, tako da, success. Imam vlažilnik pržgan, da bomo lažje dihali. Nenasko ful pomaga. Jaz sem bila ful proti, ne vem zakaj. Pač ful sem bila proti. Jaz sem doskrat proti Almirju, ker tako, for fun. Ker sem lahko. Tudi sem bila ful proti temu. Zdaj sem pa jaz vna, ker skozi to pržiga. Jaz osebno ne čutam nobene razlike v mojemu dihanju, sploh. Ampak se mi zdi, da otroci bolj spijo. Ker je pa, priznam, to pa priznam, da je kle zgori ful sluh. Ful suh zrak, ker ful hajcamo. Ker pač gospod Suljevič starejši, a ne, more spati v gatah. In pač zaradi tega moramo biti mi 40 stopin v sobi. Očecam se, bom pretiraval, ampak jaz, ko imam pižamo oblično, pač so odkrita spim. Pozim odkrita, imagine that. Veš kaj meni, greve spati. Jo, takole zaključujem vlog. Bolni smo. Ragnar je danes šel prvi dan v vrtec, ki po 40, skoraj enem tednu, spravo po 6 dneh, šel nazaj, smo dali kri. So rekli, da je verjetno ne na viruza, malo hujša, imel je non-stop vročino. Ena hujša viruza, možno da je tudi gripa. In glih smo ga poslali v vrtec, zdravega. Moramo kontrolirati kri čez en teden, ampak čeloma gre lahko.